Živjo, Edo tukaj, trening center in Optimum fitness center. Danes vam bom povedal, zakaj kalorija ni enako kaloriji. Veliko ste slišali, kako pač neka splošna modrost na cesti velja, ki pravi, kalorija je kalorija. Ne? Kalorija je enaka kaloriji. Če eno kalorijo poješ, pa je dve pokuraš, potem jasno, ne vem, boš skušal. Ampak že na začetku serije teh oddaj smo povedali, da to ne velja, zato ker pač samo zakon termodinamike tukaj ne štima. Vas bomo tudi razložil, zakaj ni najbolj priporočljivo razmišljati na način, koliko kalorij zaužijete, minus koliko jih porabite, kakšen bo rezultat. V prejšnji oddaji smo povedali, da makrohranila različno vplivajo na inzulin. Da pa zadeva malo bolj razumljiva, bom to rajš malo na zelo preprost način napisal pa narisal. Follow me. Makrohranila, tri vrste jih imamo, ne? Beljakovine, maščobe in pa ugljikove hidrate. In če si zdaj recimo predstavljamo, da pojemo toliko beljakovin, recimo toliko maščob in recimo toliko ugljikovih hidratov in da to vse skupaj recimo znaša 2000 kalorij. Na? Vidimo kaj. Da imamo v bistvu največji delež ugljikovih hidratov in za ugljikove hidrate smo rekli, da imajo izredno velik vpliv na inzulin. Ne? Se pravi, več hidratov, ko pojemo, ne? Več bo inzulina v telesu. Kar ni najboljše metabolno stanje za telo, za razgrajevanje telesa oziroma za hujšanje. V primeru, da pa recimo enak kalorijski vnos dosežemo z toliko beljakovinam, nekoliko več maščobam in pa manj ugljikovimi hidrati, pa da je to še vedno 2000 kalorij, pa vidimo, da v bistvu na račun nižjega vnosa ugljikovih hidratov telo odreagira z nižjim zvišanjem inzulina. Ne? Manj hidratov smo pojedli, se pravi, telo ne bo toliko inzulina sprostilo in ne bo v tako močni metabolni fazi grejenja telesa, ne? Ker bo inzulin v bistvu bolj stabilen. In tukaj tiči odgovor, zakaj dejansko kalorija ni nujno enaka kaloriji, zato ker zavisi od tega, od kje ta kalorija prihaja. A smo to kalorijo energijsko pridobili iz ogljikovih hidratov ali morda z kakšnih drugih makrohranil. Različne vrste makrohranil v telesu povzročajo različne metabolne procese. Evo. In vemo, zakaj kalorija ni enaka kaloriji. Se vidimo naslednjič. Planet Fit, pika si.